pozdravljeni. Moram reči, da smo se na zadnjem vikendu za dušo imeli tako odlično, predvsem pa ljudje so napredovali, kar je tudi bistvo vsega skupaj. Spoznali so določene stvari o sebi, ki jih niso želeli, bom rekla tako, pa vendarle so se s tem soočili in spustili tisto, odpustili tisto, kar ni več v njihovo najvišje dobro. Seveda so temu namenjena tudi številna predavanja. In priporočam vam, tale trenutek, če želite nekaj narediti zase, dejte preveriti vse aktualne dogodke na www.klepetobkavi.si. Tam imate posebej zavihek, kjer kliknete na dogodek in dejansko vidite vse, kar se vam odpre. Od teh potovanj, koncertov in vsega ostalega. In če nimate dostopa do interneta, ne vam povem, da vas ne ignoriramo, kajti na voljo imate telefonsko številko, kjer dobite naše svetovalke 02 6200 230. Pokličete lahko tudi pred oddajo, po oddaji in med oddajo, tako da veste, 02 6200 230 je tista ta prava telefonska številka. No in tako na vikendih za dušo, kot tudi na vseh ostalih predavanjih, veliko krat govorimo oziroma se dotaknemo tudi spolu. Pravzaprav je ta tematika, ja, ne moreš se, da se bi izognil, ne? Skoraj nemogoče je, kajti spolna energija kot taka je tista kreativna, s katero ustvarjamo ne samo, da ustvarjamo novo življenje, ampak tudi ohranjamo naše življenje kot tako. In tako mnogokrat priporočam ravno tole knjigo Spregledano poslanstvo spolnosti Zorana Železnikarja, ki dejansko zajame kup enega takega in drugačnega znanja in ga približa nam, v našo spalnico oziroma predvsem do naših src. Avtor knjige Spregledano poslanstvo spolnosti pa je danes v naši družbi. Spoznali ga boste in skupaj bova pravzaprav preverila tudi kar nekaj trditev, za katere ne vem, če ste vedeli in preko tega boste lahko prišli do tega, da boste videli malce boljšo poslanstvo, malce bolj jasno poslanstvo, poslanstvo spolnosti. Lepo pozdravljen, dobrodošel. Najlepša hvala za tole knjigo. Predvsem, da je in da obstaja. Ko ste se odločili, da napišete to knjigo, oziroma, če pogledava vaše ostale prejšnje knjige, kot Planet strahu, pa Človek je več, tam se spolnosti kot take niste dotikali. Kako to, da ste se odločili za to knjigo potem? Tak preskok v tematikah je malo, no? Ja. Do tega je prišlo zanimivo. Povabili so me k pisanju knjige o izgubljanju moške vitalnosti, o problemih, s katerimi se srečujemo dan danes, usihanju testosterona in tako naprej. In ko sem pisal knjigo Pot do živahne moškosti na temelju celega svežna ameriške literature, in jaz ne bi seveda naredil eno kratko knjižico, ki bi bila za slovensko občinstvo zanimiva, sem ugotovil, da se dotikajo ogromno stvari, ampak ene od najpomembnejših pa ne. Da je izgubljanje energije pri moškem v precejšnji meri povezano z izgubljanjem pri spolnih odnosih. A ne? Se pravi zazljivi. Zazljivi. In taoistična literatura to podrobno opisuje in poudarja, ampak v tej literaturi pa o tem ni bilo govora. Tako da sem ugotovil, da je treba ta vidik obdelati podrobneje. In ko sem se začel poglabljati, sem ugotovil, da je en kup enih stvari, ki jih več ali manj ne poznamo. In da smo pravzaprav zgrešili pravi pogled na spolnost. Ne? Večina ljudi se o spolnosti niti ne pogovarja. Govorijo, spolnost je nekaj, kar delamo, ni nekaj, kar dejansko govorimo. In potem še to ponavadi, ne, pod kovtrom, pa z ugasneno lučjo, pa po noč, pa boh nadaj na sreče, da bi kak sosed slišal. Ja. Nažalost je tako, premalo se o teh stvarih pogovarjamo, tudi pri Slovencih je ta tema še vedno tabu tema. Če že nanese na to, ljudje prisluhnejo, ampak čim je treba pa kaj povedati o sebi, se odpreti, takrat je pa hitro konec. Moje stališče je, pa prosim, če me popravite, če se motim, ampak kar sem jaz poznala v svojem življenju in plus vse, kar sem prebrala in tako naprej, je dejansko to, da je spolnost izjemno orodje, ki je lahko zdravilno na fizičnem nivoju,
zdravilno na psihičnem in vsem ostalih nivojih, spodbudi dejansko telo, da se začne samo zdraviti, ja. Poleg tega pa je izjemno orodje za osebnostno in duhovno rast. Točno tako. In ta, preko vidik, o katerem si omenila, je tako malo poznan javnosti, da se pravzaprav sploh ne uporablja na ta način. Ne? Tukaj, če lahko preberem trditve, ki dajo misliti, kar nekaj jih je navedenih dejansko v knjigi, mogoče bi začela s tem, da je spolna znanost oziroma umetnost kot sredstvo za pospeševanje duhovne rasti in ustvarjalnega delovanja primerna samo za osebnostno uravnovešene, čustveno stabilne in moralno visoko razvite ljudi. To je res, ampak treba razumeti, da je proces našega odpiranja spolnosti, proces dvigovanja zavesti in to je nekaj, kar se postopoma odvija skozi čedalje boljše poznavanje nas kot duhovnega bitja. Ne? Treba je namreč vedeti, da smo se pretirano zazrli v materialnost, v fizično telo, v vse to, kar je povezano z zunanjostjo in premalo pozornosti posvetili notranjosti, naši duši, psihi in tako naprej. In tukaj je ogromno za narediti, če želimo spolnost pripeljati na nivo, ko daje te rezultate, ki smo jih prele omenila. Ampak magister Železnikar, večina mladih ljudi se spolnosti uči preko pornografije. Pri pornografiji vidimo kaj? Vidimo penetracijo, vidimo uno strast, ki človeka dejansko požge do konca in vidimo na koncu izliv moškega. Nobenih občutkov, nobene povezanosti, nobenih tistih iskrenih dotikov in vsega tega in tukaj dejansko se mi zdi, da je največji manko. Ljudje se niti predstavljati ne morejo, kako ljubljenje zgleda. Res je. Kaj še, da bi to vzorov, doživeli? Ki bi pokazali, da je spolnost lahko tudi kaj drugega, kot samo fizični akt, v katerem se strasti sproščajo. Ne? Ni podlage na psihični ravni, ki bi pokazala, da gre tukaj tudi za zlivanje duš. Dušna plat je ostala popolnoma ignorirana, a ne, prezrta. In to je velika škoda, ker zavedati se moramo, spolni odnos pri človeku je drugačen kot spolni odnos pri živali. Tukaj nastopa duša kot nosilec najplemenitejšega pri človeku, a ne, kot nek dejavnik, ki tudi v spolnem odnosu potrebuje zlivanje z dušo ljubljene osebe. A ne. In dokler se tega ne zavedamo in skrbimo samo za zadovoljevanje telesa, telesnih nagonov, a ne, duša ostane opeharjena, žejna, spregledana, naprej, spregledana, ignorirana. Tako je. In pri spolnem odnosu je torej tako zelo pomembno, spolnim odnosom nahranimo tudi našo dušo. Lahko bom rekla, glede na to, da sem ustvarjam knjigo o obilju, da pravzaprav lahko tudi kreiraš z orgazmi, z to močjo orgazma dejansko, usmeriš energijo, kamor dejansko želiš in ste govorili tako strastno tudi o tem, kako pomembno je izbrati partnerja, s katerim to ljubljenje tudi doživljaš ta proces in blazno mi je všeč tale trditev, ki da misliti, imeti spolni odnos z nekom, ki ga ne ljubite, ruši ravnovesje vaših subtilnih energij, kar ustvari psihično vojno stanje, ki terja poplačilo. Če se ne čutimo sposobni ljubeče uporabiti svoje spolne energije, je raje sploh ne uporabimo. Tako je. Zgodi se en zanimiv pojav, da akt samo na fizični ravni, a ne, ki pomeni izdajo duše, povzroči vrsto enih procesov, ki se jih sploh ne zavedamo, ne, ki so vsi naperjeni proti temu, da se naša, duhovna schema ruši, da tako rečem. Ne. Torej, ker ni ljubezni, ki ne bi bila osnovno lepilo dveh, ki se spustita v to, ne, ampak je samo spolna sla, se cela zadeva odpelje na tak način, da nam povzroča več škode kot koristi. Ste prebrali knjigo Ogenj, rit in kače niso za igrače? Ja. Gospo, avtorico te knjige smo imeli tukaj in sama je spregovorila tudi, da se na vse zadnje pa spolnost niti ni tako zelo pomembna.
Meni se zdi izjemno pomembno. Jaz se s tem težko strinjam. Jaz se tudi s tem težko strinjam. Ja. Meni se zdi izjemno pomembno in kar se mi zdi najbolj pomembno je, da se mi naučimo ljubiti, da se mi naučimo ženske, da se naučimo predati moškemu in da se moški nauči poslušati žensko. In osnovna zadeva, recimo, kar sem jaz ugotovila v svojem lastnem raziskovanju spolnosti, je, kako zelo pomembno je dihanje. Vsekakor. Mogoče se še mečkan ustava pri tem psihičnem odnosu para, ki stopi v spolni odnos. Ne? Mi se predamo predvsem strasti in pohoti, če hočete, ki fizični privlak ustvarja, ampak obstaja tudi privlak duše. Če se poglobimo v to, da gremo pravzaprav zdaj s fizičnim stikom tudi v kontakt z dušo te ljubljene osebe, se moramo vprašati, a smo kdaj občutili, kaj pomeni zlit se z dušo ljubljene. A smo pripravljeni na to, da se ji odpremo, da ji predamo v celoti sebe z vsemi skritimi napakami in vsem ruki, tem. A ne? Uprave. A smo pripravljeni na to zlitje duš, ki v resnici prinese tako fantastične efekte, ki si jih sploh ne znamo predstavljati. Ne. Zlit se dve duši skupaj pomeni moška polovica, ki ni popolna, in ženska, ki tudi ni popolna, v eno celoto. To je, bi rekel, eno kozmično dejanje velikega pomena in tukaj se potem začnejo dogajati pravi čudeži. In tak čudež je seveda tudi zaploditev novega življenja, ne? Oziroma priložnost, da se nova duša utelesi v eno novo bitje, ki tako nastane. In sploh se ne zavedamo, kako kompleksen je ta proces v spolnem odnosu. Ne? Recimo, zelo rada berem o zavestnem spočetju. Recimo, jaz sem bila po pomoti, ne? Oziroma pač, ja, zgodilo se je, ne? Da bi ljudje začeli zavestno, da bi se odločili in da bi se predali in da bi povabili dušo novo, da pride. In čist drug nivo. In kar je recimo meni najbolj zanimivo je, da ljubljenje zgleda nekaj povsem drugačnega kot to, kar vidimo v pornografskem filmu. Se pravi, na hiter, pa akcija, pa tako, pa tako, pa tako, pa tako. Pravzaprav v osnovnem svetu, na fizičnem nivoju, kadar se ljubiš in predajaš drug drugemu, se pravi, kadar se duši zlijeta, je pravzaprav zelo malo fizičnega dogajanja kot takega. Tako je, ja. Zelo premir si dejansko, dobesedno. Ni potrebno, ne? Ker takrat, ni potrebno, ja. Ker pride dejansko do te in joj, kako si želim, da bi to ljudje izkusili. Da bi to izkusili, da bi to doživeli, da bi to živeli dejansko, ker če preživiš celo življenje in se bojiš, da boš umrl, pa mogo bi se bati, da sploh živel ne boš. In če ne izkusiš tega, jaz ne vidim, da sploh živiš, če tega dejansko tak potencial ne izkoristiš. Ja. Ampak razlog je v tem, da vstopamo v ta odnos kot ego, kot nekdo, ki želi predvsem fizične vidike zadovoljiti. Ne? Pomislimo, da vstopamo v ta akt kot duša. Ne? In ko se približamo ljubljeni osebi kot duša, pa jo objamemo, a ne? Na tak način, da se zavedamo, kako čudovito je to, da se lahko duši na tak način pravzaprav dopolnjujeta, zlivata, se prežemata in začutita pravzaprav, da sta s tem zlitjem dosegli nekaj, kar je sicer nemogoče doseči. A ne? Pravzaprav smo v položaju, da se lahko dotaknemo izvora, iz katerega izhajamo. Ja. A ne? To niti pomisliti ne znamo, da se tukaj zdaj dogaja nekaj, kar je en kozmični čudež. A ne? Pravzaprav cilj vseh duhovnih iskalcev je to, da bi na nek način prišli nazaj domov v naročje očeta, če tako rečeva. A ne? In ravno v spolnem odnosu, ko se to zlitje zgodi, je to omogočeno. A ne? Temu čudovitemu dejanju združevanja na telesni ravni je bila pridana ena možnost, da doživimo nekaj, kar je sicer nemogoče doseči. Ne? Ampak jaz se moram reči, tlele, moram to povedati, da jaz si tega niti predstavljati nisem mogla, dokler nisem povsem sprejela sebe. Ker jaz sem sicer med spolnim odnosom, so bile moje dogajanje v glavi, a sem dovolj lepa zanj, a sem dovolj dobra,
kaj lahko zdaj naredim za njega, zato da bom jaz fajn izpadla, a se meni zdaj temu položaju vidi špeh, vse take stvari. In če se ukvarjaš s tem, če ne sprejemaš samega sebe, če nimaš rad samega sebe, niti ne dovoliš si, da nekdo nekaj zate naredi, da ti nekdo nudi nek užitek, ker imaš v glavi, da si tega sploh ne zaslužiš. In ne moreš tukaj dejansko stopati do tega. Res moreš biti tukaj zrel in pravzaprav oba dva s partnerjem, da si vzameš čas, ker danes recimo tudi tisto klasično spolnost uničujejo krediti, pa ja. Krize, pa stres v službi in ti pade dol. Ja. No, moškim dobesedno, ne? No, kaj ampak, je zdaj rešitev? Kaj je zdaj prvi korak? Prvi korak je zavedati se, da je spolni odnos dejanje, ki kaže eno svetost človeškega bitja. Uh-huh. To je dejansko nekaj, kar bi moral jemati kot praznik življenja. A ne? Uh-huh. In vstopiti v spolni odnos ni kar tako na hitro za 5-10 minut, ampak je nekaj, kar se pripravlja daljši čas, mogoče dan, dva ali ne vem koliko časa in se mora ustvariti pogoji. Zato, ker je pričakovanje, da se bo ta čudovit dogodek lahko zgodil ob tem, da bosta pač nemoteno lahko izvajala vse skupaj, da ne bosta obremenjena za skrbmi, da se bosta zavedala, da je to pa resnično posvečen čas za to, da bosta prišla skupaj kot dve duši, ki želita resnično uživati drug v drugem. Ne? In tukaj je treba seveda imeti prostor, ki je temu primeren za tako preko svet dogodek, a ne? Mogoče ga je primerno popestriti tudi za kakšno svečko, glasbo nežno in tako naprej. Absolutno in, ne med kupi umazanga perila, pa unga v likalnika, pa ne vem kaj še vse, ne mora biti res. Ja. In tisto, kar je najbolj bistveno, da vstopate v to sproščena, brez pričakovanj, da je treba karkoli narediti, brez strahu, da bo kdo naredil kaj narobe, da ne bo zadovoljil, da bo se prehitro končalo, ker tazga. Take strahove je treba vse umakniti. Stran, pred vrati pustiti. Tako je. In se predati samo temu, kar se bo zgodilo samo po sebi. A ne? In takrat, ko brez pričakovanj in brez strahov počneš to, potem si voden iz notranjosti. In se tako, zgodi. Kot je prav in se zgodi najlepše, kar se lahko. Je pa fino recimo začeti kasno masažo, z Seveda, ne vem, roka na srcu in z dihanjem, da pustiš, da se dejansko zadeva sama razvije. In kar je recimo meni pomagalo od literature, mi je bilo zelo fino, ko sem nekje prebrala, da orgazem ni cilj. Ja. Ta fizični, ne? Da ni cilj, ampak da je pravzaprav to potovanje in da vsaka sekunda je tista, ki je pomembna in se ji prepustiš, sam da ne padeš ven iz tega, da bi pa na hitar, da te strast zapelje. Ja. Ne? Ker potem je enostavno nemogoče nadaljevati, ker sploh pride do blokade. Ne? Sploh ni več energije in konec. In je konec. Ja. Spregledano poslanstvo spolnosti, wow, res vam priporočam, da si preberete tole knjigo in počrtate take in drugačne stvari, ki vam bodo pomagale pri tem, da izkoristite tiste potenciale, ki so nam bili vsem danim. Neka višja sila ni zbirala, ti boš to lahko, ti pa tega ne boš mogel. Vsem to nam je dano, ne? Vsem nam je dano. Brez izjeme. Ja. Najlepša hvala za vse, kar ste nam zaupali, za vse, kar ste nam predali, predvsem pa, da ste nam naredili tole knjigo, ne? Skreirali. Hvala lepa. Takole, spoštovani gledalci in gledalke, še kakšna informacija, torej tudi o kakšnih tečajih, delavnicah, predavanjih, najdete na www.klepetobkavi.si, kjer najdete tudi število drugih informacij o brezplačnih meditacijah, o takih in drugačnih novicah, pa tudi o vseh minulih posnetkih oddaje Klepet ob kavi. Ja, res je. Vsi minuli posnetki, vse to torej na www.klepetobkavi.si. Če pa nimate dostopa do interneta, pa vas vendar le zanima, a pridemo kaj v vaš konca, bomo imeli kakšno predavanje, kakšen dogodek, ki ga ne smete zamuditi, lahko dvignete telefon in pokličete 02-6200-230, a ja pa še na tole vas obvestim oziroma opozorim. Če imate dostop do interneta, prijavite se na elektronske novice, brezplačne elektronske novice, ki jih vam prihajajo in so polne tašnih informacij, ki vas pripeljajo do tega, da lahko živite bolj kvalitetno, bolj zadovoljno in bolj srečno. Kajti vse to je vaša izbira.